Lepo pozdravljeni na tiskovni konferenci, ta teden prvi, v kateri sodelujem sam, včeraj je bila že neka druga. Z Darjo sva se odločila, da danes predstaviva osnutek oziroma besedilo zakona o spremembah in dopolnitvah zakona o upravljanju kapitalskih naložb Republike Slovenije, torej o spremembah zakona, s katerim je bil ustanovljen tako imenovani AUKN, Agencija za upravljanje kapitalskih naložb. In v kratkem boste dobili tudi besedilo, mislim, da se zdaj pripravlja kopije besedila tega dokumenta za vašo uporabo. Kot veste, stranka Zares zelo kritično in zavzeto spremlja razvoj ideje, ki je bila pred več kot letom dni materializirana v obliki tega zakona oziroma te agencije. Ideja je v tem, da je potrebno upravljanje s kapitalskimi naložbami države narediti bolj pregledno, bolj transparentno, bolj učinkovito in tudi strokovno. V zvezi s tem obstaja seveda izjemno visoko soglasje, tako stroke, javnosti, kot tudi politike, da je to področje, ki je slabo urejeno, ki je bilo slabo urejeno v preteklosti, in ki se skozi tranzicijo pravzaprav ni uspelo urediti na primeren način. Ta zakon oziroma ta agencija je bil poskus sedanje vlade narediti to korak, pomemben korak naprej. V tem smislu smo tudi kot stranka sodelovali pri pisanju, oblikovanju in sprejemanju zakona, ki je sedaj v veljavi. Zavedajoč se, da gre za poskus, kot sem rekel, za nek napor premakniti kapaciteto pravzaprav ali pa dvigniti kapaciteto države, s katero učinkovito in pregledno upravlja svoje premoženje, svoje kapitalske naložbe. In veste, da smo bili seveda skozi to spremljanje tudi zelo kritični. Zdaj, po tolkem času, mislim, da je mogoče strniti oceno v dve točki. Prva točka je, da je koncept agencije, kot je bil uveljavljen skozi zakon, nedomišljen in da se je izrodil v nekaj, kar vodi k nasprotnim ciljem kot tistim, ki so bili zastavljeni, ki so legitimni in ki jih velja tudi v prihodnje ohraniti. Temu služi ta novela zakona, o kateri govorimo. Spremeniti sistemsko umestitev te agencije, potem bo Darja v nadaljevanju natančneje spregovorila, in na ta način odpravili torej sistemski problemi umeščenosti, razmeri do lastnika, če smem tako reči, torej države, vlade, ki v imenu države po ustavi razpolaga oziroma upravlja z državnim premoženjem, in s tem povezano seveda tudi ključno dimenzijo preglednosti in odgovornosti. Drugo vprašanje in druga ocena, druga točka je pa, da seveda agencija, kakor je vodena, upravljena, menežerana v trenutni sestavi, je nekompetentna in deluje izrazito netransparentno. Tega ta zakon ne more odpraviti. V zvezi s tem smo dali določene pobude še, dokler smo delovali v vladi, pristojna ministrica za gospodarstvo, magister Radičeva je predlagala to ukrepanje, tudi podkrepila to s konkretnimi dokazi, bodi si o spornem in z sumom koruptivnega ravnanja, povezanim izsiljevanjem posameznih članov uprave, agencije do določenih podjetij, ki jih naj bi upravljali, in na drugi strani za spornimi odločitvami, ki veste, da so na eni strani rezultirale kljub našim zelo jasnim opozorilom na politično motiviranost in ekonomsko nerazumnost tega početja v primeru dokapitalizacije NKBM, kar je rezultiralo ta hip že v več kot 15 milijonsko evrsko izgubo podjetij, državnih podjetij, ki so bila prisiljena po diktatu na nek revolucionaren način strani agencije
in očitno z določenimi političnimi in lobističnimi botri svoja investicijska sredstva nameniti za dokapitalizacijo, ki mi je do danes prinesla že več kot 15 milijonov evrov izgube. Vse to so bili argumenti in navedbe, ki smo jih, problemi, ki smo jih spostavljali sproti, niso nič novega, samo v tem kontekstu jih želimo omeniti, zato da to ostaja poseben problem, ki pa ga ne rešujemo s tem zakonom, ampak je na vladi, da, da tu prevzame odgovornost in tudi na upravi, na svetu agencije, da se soočijo z odgovornosti za svoje neodgovorne odločitve, ki so jih sprejeli. Stroka je v Sloveniji, ko govorimo o ekonomski stroki, redko o čem zelo enotnega mnenja. O tem, da je ta agencija ne izpolnjuje pričakovanj, zelo blago rečeno, in da je v posmeh z svojim početjem, deklariranim ciljem, velja redek konsens med strokom. Prav tako so tudi politične stranke po večini, ne vse, ampak v veliki večini, kritične do tega, kar se dogaja in kako se dogaja na tej agenciji. Vlada, kot sem prej poskušal ponazoriti, ne želi ukrepati. Predlogi, ki so bili dani, niso bili uvrščeni niti na dnevni red. Odgovornost državnega zbora v zvezi s tem ni majhna. Državni zbor je sprejel zakon, s katerim je bila agencija ustanovljena. Državni zbor je na predlog vlade imenoval sedanjo garnituro, ki upravlja s to agencijo, ki vodi to agencijo. In zato želimo s to zakonsko novelo to odgovornost parlamentu omogočiti pravzaprav, da bi v skladu z odgovornosti, ki jo v tem nedvomno ima, ukrepal, potem, ko vlada tega očitno ne želi iz razlogov, v katerih ne želim špekulirati, niso pa povsem jasni, ukrepati. Mi zakona ne bomo nemudoma vložili, zakon je pripravljen, dobili ga boste vsak hip, poslali ga bomo vsem poslanskim skupinam državnega zbora, željo, da se z vsako od njih sestanemo, da si slišimo njihove morebitne pripombe, njihovo mnenje, želimo jih povabiti k temu, da skupaj vložimo ta zakon, pripombe, ki bi izboljšale dokument, bomo, če bo tole mogoče, upoštevali in nekje do konca tega meseca bo zakon tako ali drugače vložen v parlamentarno proceduro. Takšen je naš načrt, to je eden od zakonodajnih projektov, ki jih bomo v tem mesecu sprožili, o ostalih boste seznanjeni v prihodnjih 14 dnevih. Danes je pa to posebna tema in za vsebinsko, natančnejšo razlago tega, kaj natanko imamo v mislih za to sistemsko, drugačno umestitvijo agencije, pri čemer želimo ohraniti ta ključen cilj, povečati transparentnost in skoncentrirati upravljanje kapitalskih naložb države v eno ustanovo, v en organ. To, kar je bilo prej, mi ne restauriramo prejšnjega stanja, ko je bilo to razpršeno po različnih ministrstvih, brez nekega enotnega pravzaprav koncepta, pravil igre, nekega inovitega kodeksa na koncu konca upravljanja. To želimo ohraniti, vendar na način, ki bo v resnici sledil tudi smernica OECD-ja, če na koncu konca govorimo, ker to, kar se je zgodilo za implementacijo tega zakona, deloma zaradi očitno drugačne agende tistih, ki to agencijo vodijo, deloma pa zaradi sistemsko nedomišljene umestitve agencije, kar se pač trenutno ne dogaja. Dalje zvoj. Hvala lepa. No, Gregor je pravzaprav že dost detaljno pojasnil vse razloge za pripravo sprememb zakona o upravljanju kapitalskih naložb, vendar mi vse dovolite, da se tukaj vrnem čisto na začetek. Zakaj pravzaprav je se Slovenija odločila, da nekaj naredi na tem področju? Gregor je že rekel, OECD komisija takrat, ko so nas sprejemali v svojo skupnost, je ugotovila, da je upravljanje z državnim premoženjem v Sloveniji razpršeno, netransparentno in seveda tudi neučinkovito. In s ciljem izboljšanja stanja na tem področju smo se tudi v Sloveniji odločili, da poiščemo en primeren model, organizacijski model, ki bi povečal transparentnost
in učinkovitost upravljanja z državnim premoženjem. Učinkovitost upravljanja državnega premoženja se pa seveda izkaže v tem, da so potem donosi tega premoženja oziroma kapitalskih naložb večji. No, seveda pri pripravi teh ali pa pri pregledu teh modelov in potem tudi pri odločitvi za organizacijo upravljanja kapitalskih naložb na enem mestu, se je ta vlada odločila za ustanovitev neodvisne agencije, agencije za upravljanje kapitalskih naložb. To je ena od možnih variant, ki uporabljajo tudi nekatere druge dežele in bi v nekaterih in v drugih deželah tudi zelo učinkovito lahko deluje. V našem primeru, žal v Sloveniji, pa ta agencija pravzaprav že čisto od same ustanovitve ne izpolnjuje ciljev tega zakona o upravljanju kapitalskih naložb, pravzaprav se celo oddaljuje od teh ciljev. Glavna cilja sta bila namreč povečati transparentnost upravljanja z državnim premoženjem in povečati učinkovitost upravljanja državnega premoženja. No, jaz sem prepričana, da če bi imeli, če bi to agencijo na začetku vodila druga ekipa, se mogoče danes niti ne bi pogovarjali o tem. Če bi to agencijo vodila ekipa, ki bi razumela njihovo vlogo, ne, in njihovo nalogo v agenciji, potem verjetno danes bi govorili o zgodbi o uspehu glede same reforme upravljanja državnega uspeha, državnega premoženja, tako pa danes lahko govorimo o v enem strašnem neuspelem poskusu izboljšanje upravljanja državnega premoženja in v skladu s tem ne, tudi sledi ta naš predlog za spremembo zakona upravljanja kapitalskih naložb, s katerim bomo to stanje poskušali popraviti. Ne bi se zdaj le vračala na to, od začetka smo sicer spregledali ne, ali pa smo utemeljevali tiste prve napake, ki jih je Agencija za upravljanje kapitalskih naložb naredila kot neke začetniške bolezni, otroški bolezni, smo temu rekli. Ne. Vendar po zdaj že enoletnem ne, delovanju, ne, ko vidimo, da se agencija namesto, da bi pripravljala tisti osnovni dokument, strategijo upravljanja kapitalskih naložb, ki bi ji bila vodilo za strokovno, učinkovito in transparentno upravljanje z državnim premoženjem, se je preusmerila v tiste aktivnosti, ki jo omogočajo krepiti moč. Ne? To vemo, kaj dela, to dela s tem, da stalno menjuje nadzorne svete, tiste in člane nadzornih svetov, ki jim niso poslušni. S tem krepi moč in v bistvu s tem, ko si krepi moč in ko prevzema pravzaprav funkcijo lastnika, ne pa upravljalca ne, državnega premoženja, se vedno bolj odtujuje od vlade, od države, od lastnika in pravzaprav odločitve sprejema po mojem prepričanju v interesu določenih skupin, ki so še daleč od tega, kar bi bilo v interesu države. Torej, zdaj, mi smo se v tem predlogu zakona pri pripravi sprememb zakona smo izhajali zopet iz tistega osnovnega načela učinkovitega upravljanja državnih naložb. In to je centralizacija upravljanja vsega državnega premoženja na enem mestu in zagotavljanje transparentnosti upravljanja tega premoženja. Mi smo pri spremembah zakona pogledali, kako imajo to druge države urejene, preštudirali smo predvsem skandinavske modele, te države imajo zgledno urejeno upravljanje državnega premoženja in pri tem tudi na podlagi, bomo rekli, sedanjih izkušenj in pa razmer in stanja ali pa razvitosti upravljanja z državnim premoženjem v Sloveniji so se odločili, da bi bila najboljša oblika za organizacijo upravljanja državnega premoženja na enem mestu v obliki urada, posebnega urada za upravljanje kapitalskih naložb in sicer urada, ki bi deloval v okviru vlade. Se pravi, predlagamo v spremembah zakona ustanovitev posebnega urada za upravljanje kapitalskih naložb države v okviru vlade. Zakaj?
S tem bomo odpravili eno pomembno anomalijo, ki se je pojavila zdaj v tem letu, in sicer bomo zopet postavili, da bomo dali tistemu, ki ima, ki nosi politično odgovornost, to pa je vlada, ne, in predvsem vlada, politično odgovornost za upravljanje z državnim premoženjem, bomo zopet dali nazaj tudi orodje, če lahko tako rečem, da bo to odgovornost tudi lahko sprejemal. Dejstvo namreč je, da je agencija, tako kot sem že prej povedala, si to besedo neodvisnost in samostojnost, ne, predstavljala zelo drugače, predstavljala tudi tako, da je posegala pravzaprav v odločitve, odmikala vlado in onemogočala vladi, da sprejema kakršnekoli odločitve, s tem, ko je, med tem, ko je pa jasno, da politično odgovornost za vse upravljanje z državnim premoženjem še vedno sprejema vlada. Ne. No, s tem, ko prenašamo to funkcijo nazaj na nivo vlade v okviru posebnega urada, bomo to anomalijo odpravili. To je tudi ključna sprememba tega zakona, se pravi ustanovitev urada znotraj vlade. Ta urad bi seveda imel posvetovalno telo, tako kot jo ima zdaj agencija, zdaj je to svet agencije. Urad bi imel posvetovalno telo urada bi bil strokovni svet, ki ga bi lahko sestavljali tudi ti člani sveta agencije. V zakonu imamo celo opredeljeno tako rešitev, ne, da mandati članov sveta agencije lahko se prenesejo in postanejo tudi člani strokovnega sveta, s tem seveda, da morajo pa upoštevati tisto ključno pravilo, ki mora biti, da niso v konfliktu interesov, se pravi, da ne delajo, da ne poslujejo, da nimajo kakršnihkoli povezav z družbami, kateri so v upravljanju države. To je tista ključna sprememba. Potem druga taka sprememba je tudi ta, da se seveda tudi akreditacijski svet ostaja, ne, akreditacijski svet za imenovanje članov nadzornikov v posameznih družbah ta ostaja, vendar tudi za člane akreditacijskega sveta tokrat predlagamo oziroma v zakonu našamo določbo, po kateri se mora tudi za člane akreditacijskega sveta ugotavljati možnost obstoja konflikta interesov. Se pravi, tudi člani akreditacijskega sveta, tisti, ki odločajo o usposobljenosti kadrov, ki bodo na tak ali drugačen način sodelovali pri upravljanju državnega premoženja, ne smejo biti v konfliktu interesov, ne smejo sklepati posle ali delati, poslovati, imeti poslovne povezave z podjetji, ki so v večinski ali 100% državni, kakršnikoli državni lasti. Tega zdaj ni bilo in vemo, da je tukaj bilo eno tudi eno tako sivo polje, ki je dopuščalo neprimerno ravnanje. Tretja stvar, ki bi jo še omenila pri spremembah zakona, pa je ta, da pravzaprav z spremembami zakona tudi določamo, na kakšen način pravzaprav urad, zdaj novi urad, lahko izvršuje pravice delničarja in družbenika. Če poznate zdaj ta zakon o upravljanju kapitalskih naložb, boste videli, da ta zakon pravzaprav daje agenciji za upravljanje kapitalskih naložb več pravic, ne, pri izvrševanju funkcij delničarji, kot jih imajo ostali delničarji, privatni delničarji. Se vidite, da posegajo v precej bolj posegajo v, lahko v poslovanje ali pa v odločanje nadzornih svetov in celo uprav družb, kar je prvič v popolnem nasprotju z zakonom o gospodarskih družbah, ki je sistemski zakon in ureja način in postopke in pravila izvrševanja pravic delničarjev in družbenikov v posameznih družbah. Ne. Po drugi strani pa zopet bom rekla, s tem, na ta način daje eno posebno moč, ne, agenciji in ljudem, ki jo vodijo pri sprejemanju odločitev in seveda pri poseganju tudi v vsakodnevne odločitve
posameznih družb, kar je popolnoma nesprejemljivo in tudi nasprotju zakonov o gospodarskih družbah. Tudi to področje s tem zakonom spremembami želimo popraviti. To so tiste ključne spremembe, še enkrat poudarjam, ključna je ta, da na mesto agencije predlagamo, da se funkcija upravljanja državnega premoženja izvaja v okviru urada, da se zagotovi nekonfliktnost interesov članov akreditacijske skupine in da se zagotovi tudi enakopraven način izvrševanja pravic delničarjev, se pravi države, proti privatnim delničarjem, ker kot vemo v določenih podjetjih pravzaprav je država eden od lastnikov, drugi so privatni lastniki. Toliko za uvod, hvala lepo. Hvala lepa. Jaz bi morda samo še eno besedo dodal v zvezi z to umestitvijo. Veste, da prakse so različne in tudi razmišljanja v Sloveniji so bile različne prakse po Evropi. Bistveno je, da povsod sledec tudi smernicam OECD, torej se koncentrira to upravljanje na enem mestu in zagotavlja pravzaprav tisto, o čemer sem prej govoril. Ponekod je to tudi celo v posameznem ministrstvu. Ne? V Nemčiji imajo naprimer tako telo in je to v skladu smernicam OECD znotraj ministrstva za finance. Finci, na primer, imajo takšno telo v kabinetu predsednika vlade. Mi smo temu pravzaprav sledili, zakaj? Zato, ker se je izkazalo zelo preprosto, da je ministrstvo za finance sploh v situaciji morda, izrazite je zdaj v situaciji te krize, ki jo v veliki meri zaznamuje kriza finančnega sistema in še posebej v Sloveniji in mobilnost, ne, kako bi rekel, neaktivnost bank, fokusirano na upravljanje in primer NKBM-ja to dokazuje, kajti, bom rekel, dokapitalizacija NKBM-ja strani Aukna se je zgodila pod pokroviteljstvom ministrstva za finance ali ministra, tem ni nobenega dvoma. Torej, kaj se je takrat zgodilo? Realni sektor, gospodarstvo, je bilo prisiljeno financirati bančni sektor, finančni sektor, to je narobe svet. Zaradi tega je svet šel pravzaprav stečajo, ker se je pravzaprav denar iz realnega sektorja preselil v finančne, pravzaprav v te vrtiljake, scheme finančne industrije. In rezultat, kot vidimo, je tudi v slovenskem primeru enak. In ministrstvo za finance je fokusirano preveč in je v konfliktu interesov pravzaprav, v odnosu do realnega sektorja. Kajti zanje je tako zelo izrazito pomemben finančni sektor, bančni sektor, da je vse podrejeno in so podjetja razumljena kot tisti, ki naj, če lahko karikeram, kreditirajo banko. Torej, ministrstvo za finance je tisto, še mora nasprotujemo. Izrazito je bilo to umeščeno tam. Tudi ministrstvo za gospodarstvo, ki bi bilo razbremenjeno tega ali bi bo morda dalo, kar bi bilo po našem in upravo, večji poudarek na realnem sektorju, je seveda v konfliktu. Kot veste, regulira določene segmente, naprimer področje energetike. Ne? In istočasno ne more tudi upravljati kapitalskih naložb države na korekten način, eno z drugim ne gre. Tu je konflikt, nesporen in to je tisto, kar pravzaprav OECD tudi pričakuje, da se uredi. Na področju telekomunikacije je bilo to tem mandatu rešeno tako, da smo seveda upravljanje kapitalske naložbe ostalo na ministrstvo za gospodarstvo, torej upravljanje naložbe države v telekomu in pošti in tako naprej. Medtem, ko je regulacija trga bila preseljena na ministrstvo za visoko šolstvo, znanost in tehnologijo v direktorat za informacijsko družbo. Na ta način smo ta konflikt, ki je bil skozi prisoten, razrešili. Potem je agencija to prevzela in to je v redu. Zato tudi ministrstvo za gospodarstvo v tem kontekstu ni pravo. In naša odločitev je bila zato urad predsednika vlade, ki je, bom rekel, vlada po ustavi upravlja z državnim premoženjem. Predsednik vlade je tu najodgovornejša oseba. Prav je, da prevzame odgovornost. Vi veste, kakšne odločitve je predsednik vlade sprejemal v prejšnjem mandatu glede upravljanja, če smem karikirano temu reči, z državnimi naložbami v zadevi, naprimer Mercator. In veste, kakšnih sedanji predsednik vlade ne sprejema, pa bi jih moral. Zato je prav, da z pozicioniranjem tega urada
vsakokratnemu predsedniku vlade, ne govorimo o sedanji situaciji, ta zakon meri bolj na situacijo po, v novem mandatu kot v tem mandatu, čeprav bi po njegovi uveljavitvi ni razloga, mi bomo predlagali, da gre po skrajšanem postopku, da ne bi se implementiral že v tem mandatu, torej ne glede na to, ali bojo predčasne volitve ali ne. Torej, meri na to, da se predsednik vlade ne more ne izogniti odgovornosti, ki jo ima, niti je ne zlorabljati na netransparenten način. To drugo je bilo v prejšnjem mandatu, to, kar je prvo, je v tem mandatu. In zato ta naša odločitev v tej umestitvi, kot je Darja tudi rekla, smo sledili tu logiki finske, verjetno še kakšne druge skandinavske države, in to, kar predlagamo, je seveda popolnoma v skladu z smernicami, ki jih v zvezi z upravljanjem kapitalskih naložb države, s tem korporativnim upravljanjem na tej ravni, predlaga OECD.